V prekrasnem ambientu grajske dvorane v Beltincih je Marko Virak, župan občine Beltinci, ob izteku šolskega leta pripravil sprejem za učenke in učence osnovnih šol, ki so osnovnošolsko izobraževanje končali z odliko. 26 odličnjakom, od tega jih je 23 obiskovalo osnovno šolo Beltinci, 3 pa osnovno šolo v Bakovcih, je podelil županove petice in knjižno nagrado. Tradicija tudi v tem pogledu ostaja in jo negujejo, kar je potrdil Marko Virak, župan občine Beltinci. Tradicije je potrebno spoštovati, tisto, kar je dobrega, se ne ruši, tako kot je tudi Plečnik že povedal, zgodovinsko, dolgo dobo nazaj. Tako da seveda jaz kot nov župan ohranjam vse, kar je dobrega v naši občini. Tega je bilo tudi ogromno, temelji so zelo dobri, tudi danes so nam mladi z rezultati dokazali, da imajo temelje zelo dobre. Na teh temeljih je pa zdaj potrebno samo zidati do strehe, pokriti in pa dejansko potem uživati sadove. Občina Beltinci je znana po zelo ogromno stvareh, tudi dobrih ljudeh, pametnih, izobraženih in dejansko nekako potem vsi ti rezultati, ki tukaj zdaj so prikazani strani mladih, samo rastemo in nekako občina Beltinci se nima česa sramovati. To venomer poudarjamo, da smo res tako na kulturnem, jezikovnem, športnem področju bogata občina. Jaz si drznem celo reči, da verjetno na število prebivalcev najbolj bogata občina širom Slovenije, tudi verjetno širše in s ponosom to vedno govorimo, se pa seveda zavezujemo potem istočasno mi, ki krojimo politiko, da bomo občino še naredili boljše, da bo res lahko z velikim veseljem vsi povedali, da smo najbolj ponosni, da smo Beltinčani oziroma občani občine Beltinci. Knjižna nagrada je zaobsegala knjigi Ivana Jeriča Moji spomini ter Uroša Lipuščeka Prekmurje v vrtincu Pariške mirovne konference, z njima pa želijo spodbuditi več branja pri mladih in krepiti nacionalno zavest. Danes v tem tempu, ko nekako vsi postajamo informatizirani, ko je IT dejansko na vrhuncu, smo se nekako odločili, da pa pokažemo tisto drugačno pot, ko dejansko začneš zbrati in se tudi lahko umiriš, dosti bolj se lahko pri knjigi umiriš, kot pa, ko imaš na razpolago ogromno podatkov. Simbolično seveda pa ti dve gradivi oziroma knjigi predstavljata temelj tega po eni strani, da se spozna zgodovina Prekmurja tudi v luči te 100-letnice priključitve in združitve. Vsi vemo, da je tisti dogodek, ki je pripeljal k temu, da se je Prekmurje zgodilo kot del Slovenije, se zgodil ravno v Beltincih, v naši bližini, ko je 20.000 zavednih Prekmurcev in zavednih Slovencev povedalo, ja, smo Prekmurci in s tem Slovenci. Dogodku so s ponosom prisostvovali učitelji, razredniki in ravnateljice obeh šol v Beltincih in Bakovcih, v kateri so odličnjaki končali osnovnošolsko izobraževanje. Ravnateljica osnovne šole Beltinci Mateja Horvat je tako ocenila uspeh učencev. 23 učencev od 65 v generaciji je bilo zelo uspešnih. Jaz verjamem in stavim, da bodo uspešni tudi naprej v srednji šoli. Odlični rezultati. V čem je skrivnost uspeha? V motivaciji ali čem drugem? Prvi je vzgled, drugi so pogovori, tretjo je njihova želja po uspehu, konkurenca, skratka vsega pomale. Šola ponuja veliko interesnih dejavnosti, možnosti vključitev učencev na različna področja, kot ste sami omenili, glasba, šport, jezikoslovje. Smo šola, ki smo vključeni v Goethe projekt, kjer učencem ponujamo nemški jezik, učenje nemškega jezika, kjer tudi lahko opravijo certifikate. Vključeni smo v izmenjave, tako da imajo učenci zares veliko možnosti vključitve po svojem interesu. Jožica Lukač je ravnateljica osnovne šole Bakovci, druge izobraževalne ustanove, na kateri so se šolali odličnjaki. Tako nam je predstavila njihovo šolo. Osnovna šola Bakovci obsega matično šolo v Bakovcih in podružnično šolo v Dokležavju. Vse skupaj imamo, oziroma smo v tem šolskem letu imeli 154 učencev, 24 učencev od teh je bilo na podružnici. Na osnovni šoli Bakovci imamo 9 samostojnih oddelkov, v Dokležavju pa 2 kombinirana oddelka, se pravi 1. in 2. razred skupaj in potem 3. in 4. razred skupaj. 9. razred je obiskovalo 19 učencev, ampak to so bili učenci iz Bakovcev in iz Dokležavja. Tukaj z nami so danes bili samo učenci iz Dokležavja. Ostali učenci so bili že na sprejemu pri županu mestne občine Murska Sobota.
tako da gre v bistvu za dve občini, eno šolo, ki deluje na dveh območjih. Ne glede na to, da so učenci zaključili šolanje in bodo leto nadaljevali na srednjih šolah, pa njihovo prihodnjo pot še naprej spremljajo. V glavnem spremljamo vse te uspehe naprej, ponosni smo seveda na vsak uspeh, ki ga dosežejo naši učenci na kakršnem koli področju. Moram povedati, da je dosti učencev res tudi naprej zelo uspešnih, da dobijo zadostno znanje in s tem, da smo sem pripeljali 3 učence iz Dokleževja, dokazujemo tudi, da podružnične šole, torej majhne šole, niso nič manj uspešne od velikih šol. V glavnem se naši učenci vpisujejo v okolico, tako da imamo kar pregled in najbolj veseli smo seveda, ko vidimo v časopisih, da se piše o naših učencih in o njihovih uspehih. To pomeni, da so imeli dobro popotnico in da so svoje znanje potem pozneje tudi odlično unovčili. Na slovesnosti smo nekaj nagrajenih učenk in učencev ujeli v objektiv naše kamere in jih povprašali o nadaljevanju šolanja. Sem Boško Kuzma, doma sem z Dokleževja, v srednjo šolo grem v gradbeno šolo Maribor. Gaja Jerebic iz Lipovcev je zraven odličnih učnih rezultatov dosegla tudi izjemne rezultate na družboslovnem in naravoslovnem področju. Vpisala sem se na srednjo šolo v gimnazijo Ljutomer. Nekako so me prepričali tudi dijaki tam in pravijo, da je ljutomerska gimnazija veliko boljša in jim da boljšo podlago za študij. Ema Kovač iz Dokleževja je obiskovala osnovno šolo v Bakovci in je imela odličen uspeh vseh 9 let šolanja. Uspešna in dejavna pa je bila tudi na državnih tekmovanjih. Dobila sem zlato priznanje na področju raziskovalnih nalog. S sošolko sva spisali raziskovalno nalogo na temo kmetijstvo, prehrana. Prav tako pa sem dobila številna priznanja na področjih logike, matematike, slovenščine, tujih jezikov. Pija Krajcar je uspešna ne samo v šoli, ampak tudi na odbojkarskih igriščih. In nekako logično je, da je za nadaljevanje šolanja izbrala Športno gimnazijo. Pouk je zaključen, v počitnicah pa Ja, bom igrala tudi na pesku. David Sabo iz Lipe je zraven številnih prejetih priznanj na naravoslovnih in športnih tekmovanjih v okviru obšolskih dejavnosti dosegel izjemne rezultate tudi na področju glasbe. Postal je najobetavnejši pomurski harmonikar in glasba bo njegova poklicna pot. Za nadaljnje šolanje sem se odločil za konzervatorij, torej glasbo. Razmišljal sem, da bi se kasneje odločil za študij v Gradcu ali pa Celovcu, morda tudi na Finskem. Vsem osnovnošolskim odličnjakinjam in odličnjakom občine Beltinci čestitke ob doseženih uspehih ter veliko vztrajnosti in poguma v srednješolskem izobraževalnem procesu.